seveda prisrčno pozdravljeni in dobrodošli na večeru, ko bomo predstavili življenje in delo naše sosede, Podbrežanke Mimi Malenšek. Smo trije organizatorji tega večera. Kulturno društvo Tabor Podbrezje, Rotary klub Tržič Naklo in knjižnica dr. Toneta Prednarja. Podbrežani močno negujejo spomine na svoje ljudi. Zavedajo se, da se danes vselej stoji na preteklosti. Tako imajo v parni cerkvi spominski park, kjer imajo doprsni kip znameniti Podbrežani misionarji sadjar Franc Pirc, Karel Mauser pisatelj, Ivano Kobilica slikarka, Mimi Malenšek pisateljica in prevajalka, naslednje leto ga bo dobil Peter Živopski poznobaročni kipar. Ob stoletnici rojstva pisateljice Mimi Malenšek je kulturno društvo Tabor Podbrezje izdalo knjigo monografijo V vročem soncu von Pelina. Levji delež pri njenem nastanku nosijo avtorica Alenka Puhar, je tukaj, urednik gospod Jožef Perne in seveda oblikovalka Eva Remškar. Srčno vas pozdravljam med nami v Tržiču. In preden dam besedo avtorici, gospe Alenki Puhar, mislim, da dolgujem vsaj nekaj osnovnih podatkov o njej. Je to slovenska prevajalka, publicistka, strokovnjakinja na področju psihozgodovine. Gotovo ste že slišali za prvotno besedilo Življenja. To je bila v 80-ih letih ena temeljna knjiga, o kateri se je govorilo takrat in se še govori. Zakaj? V njem je raziskala in opisala način življenja otrok v 19. stoletju. Precej drugačno se je pokazalo, kot smo mislili, da je. In ker to otroštvo ni bilo potem videti tako idealno, so tudi ob tem nastajale mnoge polemike, ampak resnica in spodbijeni mitov vedno sproža nelagodje. Tako to je temeljno njeno delo, ampak poleg tega pa celo življenje še mnogo, mnogo drugega nastalo. Tako, še vam. Spoštovani, veseli me, da vas je toliko, ki vas zanima Mimi Malenšek in to, kaj smo spravili o njej skupaj med te lepe bele pladnice ob stoletnici njenega rojstva. Torej, prisrčna hvala. Res je, da je Mimi Malenšek v svojem času bila zelo popularna pisateljica. Res je pa tudi, da je potem ta slava počasi potemnela in da je stota obletnica rojstva ena taka priložnost, da se spet obudi spomin na njo in da se pritegne nekaj bralcev, ki so že malo pozabili, kdo to je in kaj je napisala in zakaj bi se bilo vredno truditi z njo. Zelo me veseli, da sedim tukaj le v eni očarljivi srednje stari knjižnici med slovensko zgodovino in slovnico. Teorija in zgodovina, slovnice, jezikoslovje, slovensko zgodovina, svetovna vojna. To so vse teme, ki so Mimi Malenšek zelo zanimale. Ogromno knjig te vrste je prebrala, mogoče nekdo od tukaj. In zdi se mi, da bi se ji dobro zdelo, če bi vedela, med čem sedimo in kaj nam je za kuliso tega našega srečanja. Zdi se mi pa tudi, da bi se ji dobro zdelo, da
je poslušala harmoniko in citre. Zdaj vam bo vedela, kaj delajo te citre tukaj. Pred dvema dnevoma smo imeli podoben večer na Jezerskem, kjer je Mimi Malenšek imela eno hiško in kamor je rada hodila na počitnice. No in tisti večer v tisti manjši, precej manjši knjižnici od te, se je začel z eno mejko punčko, ki je zaigrala na pol manjše otroške citre, ene pari lušnih pesmic. In Mimina hčerka, Mili Šlibar, je rekla, o, to bi se pa mami tako dobro zdel, on, a veš ti, da je igrala citre? Sem jaz rekla, citre je igrala, prvič slišem, tako sem je nekako zdela, da kar nekaj vem o Mimi Malenšek, potem, ko sem eno leto se trudila in raziskvala njeno življenje in njeno delo, za citre sem pa takrat prvič slišala. No, prvič je za Mimino ljubezen do citr slišala tudi Daca. In Daca, ki je človek akcije, posebi kulturne, je šla iskat po možganskih zavojih, kje bi se našel koga, ki bi na citre igral tudi v Tržiču. In evo, zdaj imamo tukaj gospo in njene citre. Lep aplavz. Torej, Mimine citre so še zmeri spravljene pri njenih hčerki doma. Kupila si jih je Mimi na stara leta, bomo rekli. In potem je vsake tog časa malo igrala nanje. Se pravi, da je ta ljubezen iz otroštva očitno, ko so bile pri hiši citre in je pač poskušala sem in tje, kaj zaigrati, so v njej ostale do konca življenja. To je lepo, ne? A bomo zdaj par taktov, ja, par taktov bomo slišali na citre. Najprej seveda kot pisateljico, tako oddaleč. Potem sem jo pač včasih srečevala na kakšnih literarnih večerjih. Jaz sem namreč vso svojo delovno dobo, se pravi penzijo, sem si prislužila kot novinarka, kar pomeni, da sem morala pogosto hoditi po različnih podobnih večerjih ali kakšnih takih konferencah ali občnih zborov pisateljskega ali prevajalskega društva in podobno. No, potem pa sem z njo včasih bila tudi na kakšnem izletu. Obedve sva bile članice Slovenskega PEN centra, ki redno prireja kakšne take kulturniško obarvane ekskurzije in potem sva včasih dolge ure presedele po kakšnih avtobusih, v kakšnih gostilnah in tako naprej in tako naprej. Tako da sem jo osebno poznala, ne samo brala kakšne njeno literaturo, ampak tudi klepetala o vseh mogočih stvareh, ki veste.
od težav v življenju do pisanja, kje se kakšno knjigo dobi, kaj bere in tako naprej. Bila je seveda eno generacijo pred mano, se pravi, ona je bila generacijsko sodi pač v generacijo moje mame, a ne? Torej, rodila se je na samem koncu prve svetovne vojne, jaz sem se rodila pa na samem koncu druge svetovne vojne. In to na Koroškem, na avstrijskem Koroškem, v Dobrli vasi, po enem nenavadnem naključju. No, in za njeno usodo je nedvomno zelo pomembno, da se je mama odrekla. In da je potem oče, ki pa je bil Podbrežan in je tam samo se zdravil v neki bolnici, v nekem lazaretu vojaškem, se oče odločil, da bo sam poskrbel za tega otroka. In tako je Mimi Malenšek postala Podbrežanka. Po domače se je rekel Gradišarjeva Mimi. Mislim, Gradišar je pač domače ime, hišno ime te družine. In sicer je živela, kot si lahko predstavljate, v eni zelo neobičajni družini, torej pri očetu in njegovih starših, se pravi pri svojem dedu in babici. In v hiši je bil še en dedov brat, se pravi še en starejši gospod. Skratka, živela je med samimi relativno starimi ljudmi. Nobenega dvoma tudi ni o tem, da je bila zaznamovana kot nezakonski otrok, pankr, in da jo je marsikdo v vasi gledal po strani zaradi tega. Da pa pozitivna plat. Pozitivna plat je pa gotovo bila v tem, da so v tej družini bili precej pismeni, kultivirani, željni izobrazbe, da so kupovali knjige z Lavskim Mohorjevo, zbirko Mohorjevih knjig in koledarjev so imeli doma in da je oče že kot majhnemu otroku bral in jo spodbujal v branju, recitiruje pesmi, tako da je že kot otrok vedla za Prešerna in se naučila nekaj njegovih pesmi na pamet. Skratka, dobila je tiste osnovne spodbude za občudovanje knjig, za prepričanje, da je to nekaj pomembnega, velikega, da se zato sprača trudek. To ji je pač opredelilo življenje. Potem je, osnovno šolo je naredila v domačem kraju, potem je za nekaj časa prišla v Tržič v šolo, potem je prestopila v Kranj na gimnazijo, vendar to ni trajalo posebej dolgo, zaradi pač težkih domačih okoliščin. Njena babica je skrbela in seveda zbolela tako in jo je morala ostati doma in je morala skrbeti za ostarele prednike. No, ko pa je dosegla 18 let in je dobila mačeho in je oče imel s to svojo novo ženo, oziroma prvo ženo pravzaprav, a ne, nekaj otrok, tri otroke, je sklenila iti na svoje in je šla v Ljubljano. In ker je že zelo zgodaj začela objavljati, ona je svojo prvo knjigo izdala, ko je imela, ne vem, če je bilo že 18 let ali je še malo manj, ja, poleg tega je pa v raznih časopisih in koledarjih objavljala razne povesti. Tako da tale Marija Taborska je najprej izhajala v listu Gorenjec,
to je neki list, ki je izhajal v Kranju. No, skratka, je imela kot že neko ime, a ne? In je dobila čist zanimivo, dobro službo, pri Vzajemnosti. In še naprej je pisala in pisala. Bila je izrazito lepa gospa. No, gospa. Bila je izrazito lepa gospodična, oprostite. In gospa, to... In potem zelo kmalo gospa, ja. Tako da, skratka, je zelo zgodi bila oddana in se je poročila. In poročila se je dobro, kot se je rekel v starih časih. Dobro poročice, skratka, pomeni, da je dobila enega čednega, zanimivega in premožnega mladega gospoda, ki se je pisal malič. Med drugim je znal, je bil tudi navdušen za glasbo in je igral klarinet. No, in bil je tudi toliko razumevajoč in modern, da je za poročno darilo kupil kaj? Kupuje pisalni stroj. Eni so pa štivalne, ali ni? Ja, tako. dobro, sej, jasno, gledajte, imel je pri tem tudi skrito misli, da bo za tajnico in za podjetje in razne korespondence, ki niso imeli z literaturo nič opraviti, ampak Mimi je skratka imela pisalni stroj in je imela tudi priložnost, da je pisala še kaj drugega, kot poslovno korespondenco in trjatve za dolgove in ne vem, kaj še vse se pač piše. Doma, namreč Malenški, so imeli v Šentvidu na severu Ljubljane, so imeli tovarno oziroma delavnico, tovarno pohištva. In to ne pohištva kar tako, ampak boljšega pohištva, tako da so torej opremljali razne pomembne hiše, tako domače, za dom, kot pisarne, po celi Jugoslaviji. Skratka, stari Malenšek je namreč kot mlad fant šel v fremd, kot se je takrat rekel. Se pravi, da se je šel, ko je pač postal, ko je naredil vajniško dobo, je šel se učiti po svetu, kako se to drugod dela. Ne? To je bilo takrat popolnoma običajno. In se je naučil vse o modernem pohištvu in o modernih trendih in o modernih strojih. In je skratka prišel nazaj v Šentvid z enim obsežnim znanjem, lesarsko-pohištvenim, bomo rekli, pa tudi z eno gospo, ki jo je v Nemčiji srečo in se z njo poročil. Skratka, ta moktašča od njimi Malenšek je bila Nemka, kar ni v tej zgodbi ni nepomembno. No, ta, kakor je lepo kazalo, da bo v tem zakonu, a ne, je se vmešala vojna, to je zdaj druga svetovna vojna, in ki je pač povzročila veliko gorja. V družini Malenšek je pač očeta odnesla najprej na neko delo, na neko službo, potem pa mobilizacija v nemško vojsko, kar jasno je imelo za posledico to, da je Mimi Malenšek večino vojne preživela kot slamnata vdova, ki se je morala ubadati s celo vrsto najbolj mučnih stvari. Imela je namreč takoj kmalu po poroki najprej enega in potem drugega otroka. In je morala sama poskrbeti za njo.
Resnega pisateljskega dela se je potem lotila po vojni, se pravi po osvoboditvi. In sicer najprej predvsem zato, da bi kaj zaslužila. Njen mož kot nemški vojak je bil pač ožigosa, je bil črno piko, bil je nekaj časa tudi zaprt. Vsekakor ni bil primeren za nobeno, ni mogel dobiti nobene posebne službe. Podjetje pa je bilo jim oduzeto, nacionalizirano, vse so jim pobrali, tudi stanovanja so jih izgnali in v Nemčijo so izgnali večino družine zaradi te nemške tašče, ki je bila takrat starejša gospa, nesrečnica in ni niti dobro razumela, zakaj gre. Skratka, bili so Mimi Malenšek, ki je bila svojim možom, mož na srečo ni bil izgnan, ožigosana kot nemško osenčena družina in kot bivši buržuji. Tako da je bilo treba potegniti črto in začeti popolnoma na novo in Mimi Malenšek je morala zdaj preživljati poleg obeh otrok tudi svojega moža. In je začela intenzivno pisati. Tudi prevajati, ampak nekaj časa se je, torej nekaj časa je počela oboje. Potem pa je, ker je imela že svojimi prvimi besedili povojnimi kar nekaj uspeha, bralci so iz od samega začetka izredno lepo sprejeli. In so njene knjige izhajale v velikih nagladah. Je skratka zelo hitro v 5-10 letih postala zelo znana in cenjena. Tako da je to gotovo uspešno prebrodila to začetno fazo svojega življenja. Zlasti se je uveljavila s svojimi zgodovinskimi romani. Torej, precej tematike je bilo recimo vojne, potem povojna izgradna, ta sprememba odnosov na vasi, kot se je rekel, se pravi ta kmečki svet, doživel radikalne reforme in preobrazbe, to so bile njene teme. Potem je pa zelo kmalu jo zaneslo 100, 200, 300 in še več let nazaj. Začela je intenzivno študirati najbolj turbulentna poglavja slovenske zgodovine in je ustvarila nekaj ključnih zgodovinskih romanov od, ne vem, staroslovanskih zgodb preko Trubarja, ja, Črtomirja, Prešerna, biografske romane, Trubarja, Tomaža Hrena in tako naprej. Mogoče ni odveč povedati, da je to torej prvih 20 let po vojni potekalo v izraziti revščini in v težkih razmerah. Večina te njene literature, torej nastale v prvih 20 letih, tam do leta 65, je nastala po noči. Kratko malo zato, ker prej ni bilo ne časa, ne prostora, kjer bi pisala. To je izgledalo tako, da je imela ta znameniti pisalni stroj, ki ga je mož kupil, spravljen ga na vrhu omare,
In zvečer, ko so vsi šli spat in je pomila posodo in pospravila kuhinjsko mizo, je stroj vzela in ga dala na mizo in potem je pisala, dokler je mogla, recimo do enih ali celo dveh po noči, potem je šla pa spat in čez dan je bila gospodinja in mati in pevica in tako naprej in tako naprej. Ja, to je morda treba povedati, da ona ni pisateljica kratkih oblik, črtic, kratkih zgodb, povesti, ampak ona je epik, ona je pripovedovalec na 300-600 straneh. Ja, tako. Redko kdaj se je ustavila pod 400-500 strani. Vse njene knjige so debele, no, skoraj vse ne. Ene dve ali tri se najdejo, ki so tanke, zlasti recimo za otroke, otroške zgodbe. Pa tista Jerebika, to je zadnja njena knjiga, je tudi relativno... Pa prevodi. Neka. Ja, pa prevodi, že pa ne imela kaj besede. Ampak glejte, drugače pa... To pisateljica, ki je zastavljena široko in potem je mogočne freske slikala. Skratka, zelo, zelo, zelo epsko, ambiciozno je opisovala svoje teme. Ja, tako kot ste omenili, zaradi njenih zgodovinskih in tudi biografskih romanov so ljudje takratnega časa in tudi sedaj imamo, seveda se so njena dela ostala, priložnost spoznati marsikakšen delček zgodovine in marsikakšno res pomembno slavno slovensko osebnost. Tako da, in tudi tisto, kar ste omenili, nikoga ni skrbelo, da bo treba njene knjige voziti v Vevče na To je sama rekla, so ji pa poučitali pač, da je malo kdaj, dolgčasno malo dolgovezna. In tle mi je bilo zelo zabavno, ko je o soncu vročega avgusta Marjan Kramberger napisal splošni način pripovedovanja pri Mimi Malenšek, kar namreč ne zbuja asociacij na čopič ali dleto, temveč še najbolj na kuhinski valjar, kajti avtorica ob skoraj zavestno gojeni fabulativni brezbarvnosti na široko razvalja posamezne situacije, jih opiše do zadnje podrobnosti in še nekoliko naprej. Seveda, kar te sto zaštrudila, ne? Ja. Seveda, se potrne tudi druga misla, ne? Mislim, da je to vaše razmišljanje. Ob razmišljanju o njenih epskih širjavah je jasno. Bila je zgovorna gospa. Ampak nasprotju z mnogimi klepetavimi ljudmi je znala tudi poslušati. Si zapomniti. Zato ima njena literatura veliko dialogov in ti dialogi so živi prepričljivi. Se po človeku včasih utrne tudi misel, da je raje uporabila 10 stavkov preveč kot enega premalo, da bi kaj prikrila, malo zabrisala ostrine. Preiskava v skopo opremljeni, pospravljeni sobi je lažje kot v prostoru, kjer se predmeti kopičijo in mora človek včasih stopiti čez kakšno igračo, se izogniti skladovnici zvezkov in pregledati knjige, ki so na polica zložene dve vrsti. Le zakaj bi človek varuhom režima olajšal delo? Kaj ti zlasti, ko je išlo njeno delo tam na stran meseca, je pa kljub temu, da je znala biti, da je bila zelo modra, da je znala vse čas hoditi po robu, da se njo zadelevala ne za eno, ne za drugo stran, zato poznala je vso tragiko, na eni in drugi strani, takrat je vendar pa padla malo v nemilost in nekar za nekaj let ni potem bila publicirana pri 4 leta. Ja.
Glejte, mene je torej fascinirala, ko sem šla brat neke knjige, ki jih prej nisem brala, to njene prve, prve te povojne romane, a ne, ko sem od časa do časa naletela na stavke, ki so me prav pretresali, tako po svoji drznosti. Ne. Skratka, tam že leta 50, ali 51, piše ona v enem romanu, a ne, o travmah mladih moških, ki so bili likvidatorji. Jaz ne vem, koliko drugih avtorjev je v tistem času to sploh zaznalo kot temo. A ne. O tem ni nihče hotel nič vedeti, o tem se ni smelo pisati. A ne. Ona je pa na nek način, v množici drugih stavkov, a veste, ki so bili so zelo na poruka napisani, a ne, omenila tudi to, unesla tudi to temo. To me je presenetilo. No, do izrazitka preloma je pa prišlo, skratka, še 10 let kasneje, a ne, ko je objavila delo Temna stran meseca. Izivalen je že sam naslov. Šlo je namreč za identičen naslov, kot ga je uporabil Edvard Kocbek v tisti svoji znameniti zbirki Strah in pogum, zaradi katere je bil pač vržen v pogres zgodovine, kot se je rekla, skratka, zgubil je vse funkcije in doživel je 10-letno absolutno prepoved javnega nastopanja in objavljanja. No, ona je spravila skozi pri založbi in ustrajala pri tem naslovu. In kaj je tema tega romana, Temna stran meseca? Dogajanje na Turjaku. To je ena tragičnih prelomnic v slovenski vojni zgodovini, ko se, tako imenovani vaški stražarji zatekli v grad, Auerspergov grad na Turjaku. Partizani so začeli oblegati ta grad, ga napadli, tudi s pomočjo Italijanov, vsaj neke italijanske artilerije, in ga potem toliko razrušili in zažgali, da se je ta vojska baških stražarjev ali domobrancev udala. Prišla ven in se podala partizano, ki so potem zelo neusmiljeno večino te vojske pobili. Skratka, gre za eno silovito tragično zarezo v tej državljanski vojni, ki se je odvijala sredi okupacije, borbe proti okupatorju v Sloveniji. In katerih posledice, se veste, čutimo še danes v teh silovitih zamerah in sporih, ki še kar trajajo in se nekako ne poležejo. No, res je, da je to temo sem pa tja načel še kdo drug. Recimo, istočasno, kakšno natlučje Miško Kranjec. Ampak, v nasprotju s tistimi drugimi pisatelji, ki so to temo vsaj opazili in jo na kratko opisali, je Mimi Malenšek popolnoma zasukala optiko. In sicer so glavni junaki njenega romana ti domobranci oziroma nekaj poročnikov in nekaj, mislim, ljudje različnih šarž. In ne partizani. V vsej vojni literaturi, slovenski, a ne, je ponavadi skoraj izključno tako, da je dominantna stran partizanska, se pravi rdeča, medtem ko so drugi samo slučajno
pojavijo kot pogrobne osebe, ponavadi silovito karikirane in prikazane tako izrazito neprijetni zoprni luči. Ne? Tukaj je pa Mimi Malenšek naslikala nekaj junakov, ki so domobranskih oficirjev in drugih ljudi iz te vojske, ki so naslikani s, lahko bi celo rekli, simpatijo, če pa že ne simpatijo, pa z razumevanjem. Razumevanjem, zakaj je do tega prišlo, kdo to so, zakaj jim gre in seveda slutnjo te tragike. Mimi Malenšek se v tej temni strani meseca ne ukvarja s temi pokoli, ki so prišli kasneje. Ampak slutna tega je pa nenehno navzoča, tako napol izgovorjena, nakazana. Ne? Mimi Malenšek je zmeri trdila, da je s tem romanom prišla na črno listo, ki dejansko, če človek opazuje njeno usodo, je mogoče zaznati, da potem ene 5 let ni objavila ničesar, medtem ko je prej vsako leto vsaj en roman objavila, pač pa je pisala samo prevod. In tudi potem, po teh recimo 5 letih, ko jim niso nobenega originalnega dela izdali, po teh 5 letih je prišla na na knjigarniški trg samo z davno zgodovino, ne več z drugo svetovno vojno. Doživela je namreč par stopenih kritik na to, kam smo prišli, da se zdaj ena taka ženska, ki nič ne ve in nič ne razume, ukvarja z eno bejo. Se je zakopala skratka v študij in se je ukvarjala s več stoletji staro preteklostjo, kjer je bilo možnosti, da se komu zameri in da ji spodrsne na teh izrazito političnih temah, precej manj. Bilo jih pa nekaj vendarle je, a ne? A veste, bilo pa nekaj vendarle možnosti tako je. Da, ja, tako da, tako da, glejte, nekaj let se je potem ukvarjala s filmom, ja, in da se ste... je umaknila. Ja, tako. In takrat, ko se je ko bila zaposlena pri film servisu, film servis, ja, tako, je bila scenaristka tudi prvega kratkega barvnega dokumentarnega turističnega filma, ki ga je naročila občina Tržič in sicer Biser v Koranu. No, pa sem se zamenila, da se bom tako, da je bilo potrebno, da je ja, skočila še druge vode, ker jo je Tržič potem lahko uporabila. A veš te, no? Ja, tako 1966. leta. No, ja. Tako, je pa tudi... smo ga že tudi upredali, je pa tudi se ga na njih preverila, stvari pa sem videla, da se ga da. Da je, potem za nas, ker smo posem malo tudi, kako se reče, kar patrioti, je pa pomembni so furgari. Jaz mislim, da jih tole občinstvo bolj ali manj pozna. To je... dva pomembna gospodarstvenika, ne? Mali pa Gec, ja. Iz začetka, ja. 20. stoletja, ko je pravzaprav že se dokazoval propad teh njunih obrti, ja. In potem tudi te nesrečne ženitve, ko so poskušali še nekaj združiti pa rešiti. Tako da zelo zanimiv, ne, ker končno vse to je, vedno je tudi pri romanih ogromno domišljije, ampak vedno se je pa ona tudi poglobila, zato pa je lahko napisala take biografske pa zgodovinske romane, se je poglobila v prava dejstva, tako da... Pa ne bila zelo pa še enkrat preberte, ali pa prvič, še študiozna, študiozna. Tako da, velika vrednost je
tudi teh biografskih romanov. To so Pojoči labodi, v katerih sta Kete pa Muren, a ne? Potem seveda 77. leta Plamenice, tukaj je Trubarja pisala. Potem je tudi ta naš Jakob Kalus Petelin, a ne? Poslušaj, Zemlja je naslov. Potem ne nazadnje Zlati roj, on, v Čebelarju, o Janši. Koni Janši. Ja. Potem na koncu tudi pesnikov Nokturno o Prešernu, vmes, pa tudi o, ko je študirala Trubarja, ni mogla mimo Krele Bohoriča in tudi Hrena. Ja. In pravzaprav je tudi njega. Ona prek študij vsega tega, ona je potovala in tudi na Dunaju in Benika, kjerkoli je prišla, šla tudi v arhive, a ne, in raziskovala te stvari, je zagledala, da je vendar to malo drugače, kot so ga prikazovali, kot je bilo rečeno Trubar pozitiven, Hren negativen. In kaj je bilo, to pa mislim, da imam gospod, bi vam mogoče zdaj istočnico dala, ker njo je pa takrat bolelo, ker je naslovila to delo o Tomažu Hrenu, Tomaž Hren, škof ljubljanski, a ne? Založba, ga je pa sama po sebi popolnoma drugače naslovila. Izvolite zdaj. Naša gospa pisateljica je dejansko imela to travmo v zvezi z inkvizitorjem, a ne? Ker založba Lipa iz Kopra, ki je izdala to knjigo, je celo predlagala naslov Veliki inkvizitor, vendar so potem limečkom popustili in so potem, vsekakor je pa ostal inkvizitor, kar pa iz knjige seveda ni razvidno, obratno. Mimi Malenšek v knjigi zelo jasno napiše, da je bil Hren tisti, ki ni dovolil oziroma ni pripeljal inkvizicijo, špansko inkvizicijo, italijansko inkvizicijo, v svojo ljubljansko škofijo, a ne, in je bil dejansko nasprotnik. Seveda je v knjigi napisano, opisane so tudi grmade knjig, ki so govorili takrat protestantske, vendar je tudi jasno napisano, da pa Biblijo priti ena ni zgorela, a ne, Dalmatinova. Skratka, neke Hrena je ona opisala zelo pozitivno in ta travma, ki jo je imela, je mogoče potem izražena tukaj v tem pismu, to je pa zadnje njeno pismo, ki ga je sploh napisala kardinalu Rodetu pred smrtjo in hčerka Mimi je to pismo izročila kardinalu dejansko en dan pred smrtjo Mimi Malenšek na nekem srečanju. Kaj pa mene še fascinira zdaj, ko imamo te literarne večere? Kadar kaj imamo nek literarni večer, nekaj novega zvemo o Mimi Malenšek. Danes smo zvedeli v tem filmu, vas smo zvedeli v Citra. Skratka, to moramo še kdaj ponoviti in Mimi Malenšek kar nadaljevati. Je pa, če lahko nadaljujem, pa povem nekaj v svojem uredniškem delu. Ko smo načrtovali to knjigo, namreč nastajala je eno leto, je bila ravno ta potreba, da Mimi Malenšek opišemo tudi s podbreške plati. Ja, glavni avtorici Alenki smo dodali potem še posamezne prispevke, ki so jih, povabili smo namreč prijatelje, sorodnike, znance za te prispevke, 11 od teh se jih je dejansko odzvalo in te prispevki so tudi v knjigi in mislim, da je to dodatna vrednost tukaj v tej knjigi. Prej, ko sem rekel, da stalno nekaj odkrivamo, Mimi Malenšek, bi pa jaz mogoče prebral pa eno Rodetovo pismo, ker bi dala Rodeta povabil na predstavitev te knjige v Podbrezje. Odgovoril je za njim zelo prijatno pismo, takrat je bil v Rimu in na žalost ni imel nobeno pot v Slovenijo in se potem ni udeležil te predstavitve. Je pa zanimivo, ker tukaj piše pa to tudi ni v knjigi,
bi še v prvem srečanju s to našo pisateljico, pa bi dejansko res kar prebral, ker je zelo zanimivo. Takole pravi. Najprej se je seveda upravičil, zakaj ga ni, in potem pa prav, da piše tudi svoje spomine, še neobjavljene spomine, in v svojih spominih bo, ko bodo išli, tudi tole srečanje opisano. Takole prav. Končno se je srečal 3. februarja 1965 iz Gare de Lyon z Orient Expressem odpeljal proti Sloveniji. V nabito polnem vagonu sem takoj zaznal, da se podajam v drug svet. Na hodniku so se namreč prerivali Srbi, Grki, Turki, Bosanci, pravi karavanseraj. V mojem kupeju pa mi je čakalo prijetno presenečenje. Ob oknu v meni nasproti je sedela gospa srednjih let, mirna in dostojanstvena. Na njenem obrazu sem bral odtenke slovenske dobrote. Predstavila se je kot Mimi Malenšek, pisateljica. Po enomesečnem študijskem bivanju v Parizu se je vračala domov. Torej, vidimo, da je Mimi Malenšek tudi v pariške arhive zašla in tudi do zdaj tudi nismo vedeli o njenem znanju francoščine neč. Mogoče. Italijančino pa vem, da ni znala. Njeno ime sem nekje zasledil, a bral nisem ničesar. Nekaj let kasneje me je prijatelj Smolik upozoril na njen zgodovinski roman o ljubljanskem škofu Tomazu Hrenu, naslovom Inkvizitor, kar Hren nikoli ni bil. Partija je usilila naslov, sicer roman ne bi smel iziti. Ko sem ji povedal, da se po končanem študiju vračam v Slovenijo, se je začudila, češ, mladi bežijo iz dežele, vi se pa vračate. Torej, to je ta prvi del pisma, ki se sicer še naprej nadaljuje. Konec pa lahko preberete v teli knjigi, namreč to je pa to njeno Mimičino pismo. Ja, njeno je pa objavljeno, ko bo pisala. Mogoče še povemo, da je potem tudi po osvoboditvi bila seveda srečna, da je to zdaj samostojna država in je tudi delovala, kjer je mogla in je svojo vljudno trmo v politični srednji pač dosegla, da je bila Ivana Kubica upodobljena na prvem slovenskem bankovcu za 5000 tolarjev, da se spomnite. Ne, to je njena zasluga. Ja. Da se je... Proaktivna feministična akcija. A tako je to. Seveda, omenili smo tudi, da je prevajala, zlasti v tistem času je bilo to njeno preživetje. Prevajala je iz nemščine, rada je prevajala skandinavske avtorje, ampak običajno preko nemškega prevoda. Tisti, ki imamo že malo isto starejšo emšo letnico, smo brali tudi njene prevode Fischerjeve, Beli hodniki, potem Karla Maja, Orpold Surhend, Wikibaum, seveda pa kvalitetne tudi skandinavske avtorje. Mene pa še zanima, odkot naslov V ročem soncu von Telina? To sem jaz sem ga. Je pa tudi zanimiva zgodba, ne? No, prav, bom povedala, zdaj ni kakšna posebna zgodba, ampak skratka, ko sem študirala in raziskovala ta opus Mimi Malenškove, sem ugotovila, da ima izredno rada jezik, ki mu jaz rečem zelen jezik. To nima nič stranko zelenih opraviti, ali pa malo že, no, ampak kakorkoli. Metaforika, te literarno-fiktivni obrati, ko jih upodablja Mimi Malenšek, so ponavadi vzeti iz narave. Njena prva knjiga je imela v naslovu Polja, zadnja je imela pesem Polja, medtem, ko je zadnja, ko dozori Jerebika.
Vmes je pa cela plejada vsega mogočega, a ne, vroče sonce avgusta, pa skopci nad, nad dolino, pa, a veste, mnogo je tega, kjer nastopa, tudi tam na stran meseca Zeljuna, veste, je tudi del narave. Skratka, nastopa torej slike, ki so vzete iz narave, iz flore, iz favne. Tako da sem si rekla, da mora naslov biti vso zvočil tem. In ko sem iskala, mi je bilo posebej, mi je prišel naproti en odlomek iz konca romana Cavatina za Angela Graminarja. Kjer je to povedano na malo daljši način, minimalno še nekaj smeri dolga, jaz sem pa najbolj izbrala autobiografska, ker ja, je zelo, zelo mila osebna ona v svojih delih, ne, ta pa je ja. Najbolj. No in skratka, ta v vročem soncu von Pelina nekako združuje nostalgijo, ki je prijetna, pa hkrati grenka oziroma britka. Ne. Namreč Cavatina za Angela Vremenarja se dogaja tako, da avtorica sreča enega svojega vrstnika. Oba dva sta že pošteno v letih in on je izrazito zagrenjen in zapit razočaran moški, ki potem skozi dve debele knjige pripoveduje svojo življenjsko zgodbo in svoja življenjska razočaranja, to je pač, to so pač razočaranja te generacije bivših borcev in partizanov, ki pač se jim to, ta upanja in ambicije niso iztekle tako, kot so si zamišljali. In avtorica na koncu zaznata, zadišalo je kot na travniku po vročem soncu, ko zavoha berim. Tako. In se mi zdi, da je kar lep naslov, ne? Zelo. Ja. Zelo. Hvala. Ja. Ja. Moram, mimogrede še lahko povem, da sem se s tem naslovom tako intenzivno ukvarjala, da mi je usoda prinesla na Vršiču, nasproti gospod Tonko, ki jo verjetno poznate, to je Tonko, no, od Zlatica. Ja, ki je nabirala peri. In ga je prinesla in mi ga je nekaj podarila. Tako da sem, ko smo imeli v Podbrezju predstavitev in veliko slovesnost ob stoti obletnici. Leto so vsega februarja, kar je rojena na vsega februarja. Za Prešernov dan smo v dvojno predstavo. Sem jaz prinesla eno vrečko suhega pelina, ki je ima en poseben bod. In ga postavila na mizo na vez takih lepih gerber. Tisto je bilo bolj planinsko, ampak bilo je pa autentično peli. A ni res daca, pa sem ga pa tudi pozdravila v spominski sobi, mi ni malo še. Ni vse eno, kaj človek. Pred nas smo po spominski sobi tudi ta Tretnerje rumene vrtnice. No, ja, lepo. Darjal, zato ker so to bile njegove. Tako. Zvetovi, ki jih je podarjal. Ja, jaz sem podkrila v tej knjigi, in ravno tam, kjer govorite o epskih širjavah in dolgih cestah, na fotografijo in sem en čas razmišljala, a je to bilo v knjižnici, a je to bilo slučajno v muzeju, ampak vse en mislim, da je to bilo v knjižnici in je fotografija, na kateri je Mimi Malenšek z gospo Petkovo, še gospod Miha Petek je to fotografijo naredil, potem Joži, tvoj mož, Vlado Jevor, pa gospa Hajdemarija Zupančič. In sicer 31. maja 2007, jaz sem šla preveriti, a smo mi slučajno z njim tukaj večer, a ne, ker imamo zabeleženo, pa to ni bilo. Mogoče je bila na enem drugem večeru
Rumene stene, nisem vedela, smo kdaj imeli tele rumene stene. Bogalni hiši. Aha, se to mi je pa potem gospa, ko sem pa vprašala, gospo Melanjo mi je pa napisala o enemu dogodku. To je pa potem tam 30-40. No, skratka, to je pa tale fotografija z in res našimi vrstniki. Ja, svojimi vrstniki iz časov šolanja, se mi zdi, da je to... Ja, mogoče je gospa Petkova, ampak gospa Hajdemarija, pa Vlada sta pa mlajša. Ja. Morda... jaz bi pa dala... za kakšen stavek besede še oblikovalki knjige, Evi Renškar. To bom pa zelo vesela, lepo prosim, Eva, če pridite gor. Ker smo prepričani, da oblikovalci pri knjigi naredijo velik delež. Ja. In me, Eva, me zanima, kako se ti tega si lotila. A si vse prebrala, ali si samo poslušala, ali kako si tole zelo lepo pripravila. Prosim, ja, izvoli. Ja, zdravo naši v mojem imenu. Jaz sem v bistvu imela tle zelo eno hvaležno izhodišče pri teli knjigi. Mi smo prej z Podprežani že nekaj tole filo Ivana Kogujica. In smo rekli, gremo kar po tem vzorcu, no, da bo ta to nekako oblikovni sestri. Tako da neke določene oblikovne nastavitve smo mi že imeli. Tako da se je pa mogoče mene na taka prva zadrega pojavila, sem rekla, kako bomo pa reševali pa tole, a ne pri kobilci smo jim kot podlago te grafike dali ta mesta, ker je kobilca je bila zelo svetovljanka in je že vedela po vseh teh prestolnicah. Kaj pa ćemo mi zdaj tle narediti pri njimi, ampak je bilo tako, jaz bom kar uporabila njen tale lep citat, se mi zdi, da se zelo lepo pojasnim, ko se združite, duhovnost in fizično delo pridejo angeli in delo dokončajo. In tlele so po mojci krmali angeli prišli na sprot in smo mi iz teksta ven hitro potegnili že v Alenkinu besedilu, je bilo pa 10 najljepših besed, minimalnejših, no, tako da sem rekla, to bo pa super za... In smo dobili nekaj ekvivalent. Fletan je bilo delati tole knjigo, jaz sem, koliko sem tudi doma razmišljala, kaj čem tlele vam podeliti. Zaradi dveh stvari še, no, poleg tega, ker sem zdaj že nakazala, je bila tudi ekipa taka, da jaz takole vidim, pa se spominjam nazaj kakšnih projektov, vse detajli zgledijo pa tako, ampak jaz zmerom mi postane en tak občutek, kako smo to zadevo ustvarjali. In tlele mislim, da je bilo res toliko ene srčnosti pa toliko ene ljubezni vseh sodelujočih letov sta in prnečva in Alenka, mislim, Alenka je tako umetnica jezika. Vede besede še tako navdihujejo, jaz imam besede grozen rada, tako da mi to še pol še pomaga, da se še bolj z veselom lotem dela. Potem pa še ena stvar, ki mi pa tlele tudi bila zelo ljuba, mi Malenšek je bila sošolka moje babice. In ko smo pol te zadeve pregledovali tamle v Ljubljan pri hčerki, Mili, in tudi tam je bilo tako tako prisrčno srečanje, pol gledamo ciste slike pa to in pol sem, to je pa moja mama, ne, meni kar tako več se v zeloči prišle. In ja, jaz sem tudi pol doma najdela, no, kar nekaj teh materijalov, tudi od njimi neke pisma pa tudi slike, no, tako da je tudi mama Ančka v te knjih na dveh slikah na strani 12 pa 13 in sem, tako da sem še bolj osebno, no, tudi to knjigo nekako so ustvarjale, ko bi jo pa drgač. Jaz se tudi spomnim teh srečanj, ko so imeli pol te obletnice, meščanske šole, kaj mama še se pač srečevala z mojo. Tako da, to sem mislila, da je mogoče zanimivo,
podeliti. No. Ja, hvala lepa, ja. Bilo zanimivo. Hvala lepa. Zdaj, seveda povabili smo tudi ljudi, ki smo jih opazili na fotografijah ali pa imajo zadnji kakšen prispevek. Tako je gospa Berta Golob napisala, da volja bi že bila, moči pa ni več. Na predstavitvi monografije je bila, Tržič ima rada, potem je bila moja krstna botrica, moj ata je bil rojen v Tržiču in je nekaj otroštva preživel na Slapu. Njegova mama je bila znana terica in je Bistrici splakovala srajce znanih meščanov. Hvala za vabilo, lepo ne prireditev mine. To je Berta Golob. Potem gospod Ernest Petrič, smo tudi, mislim, da tudi dve leti nazaj, že dve leti pre Alani predstavljali njegovo knjigo Spomini in spoznanja, izjemna knjiga. Je rekel in napisal hvala za povabilo na predstavitev knjige o pisateljici Mimi Malešek. Osebno sem jo poznal, pa tudi njeno hči, poročeno z rojakom iz Kovorja, nekdanjim svetovnim rekorderjem v skokih na smučeh, prijateljem Jožetom Šlibarjem. Potem še nekaj vmes. Žal se tokratne predstavitve ne morem udeležiti, zadržan sem zaradi obiska predsednika Evropskega sodišča pravice v Ljubljani prav ta dan. To sodišče odloča o naši tožbi zoper Hrvaško in gotovo razumete, da je tehten razlog, da dam prednost temu. Vsekakor pa želim uspešno predstavitev knjige, če se še kdaj kaj podobnega tukaj v vaši knjižnici me obvestite. Lep pozdrav vam in Tržiču, Ernest Petrič. No in pa potem pa še gospa Melanija Primožič, ko sem spraševala glede te fotografije, ki sem bila v dvomu, a ne kje je, in napisala, da je bila pisateljica Mimi Malenšek njena prijateljica, bila je neverjetna oseba, ki je imela neverjetno sposobnost stopiti v paralelni svet ali v dogodke daleč nazaj. Spoznala sem jo skupaj s prijateljicami iz Ljubljane, ki je bila še bolj povezana z njo, pa da jo je potem obiskala v stanovanju v Ljubljani in poslušala njene življenjske modrosti. O vsaki knjigi je povedala še dodatno zgodbo. Posebej so se me dotaknili purgari, ki so bili povod za nas muzejski projekt, imenovan Danes in nikoli več. Projekt se je odvijal v prenovljeni hiši na Trgu Svobode številka 30, kjer naj bi Mimi dobila navdih za to pripoved. V tem projektu je nastopila znana slovenska dramska igralka Milena Zupančič, ki je interpretirala glavno junakinjo, Kozavo in Šepavo Malči v njeni bolečini ob moževem varanju. Na preditvi je bila tudi gospa Mimi. Takrat je bila gospa Mimi prvič gostja Tržiškega muzeja, kasneje je bila še o predstavitvi Plamenice, ki se je odvijala v Polokovem salonu Tržiškega muzeja. Je pa danes tudi razstava Šmartne priletijo in Tržiškega akademskega slikarja Jožeta Megliča in je gospa šla tja. To se mi je zdelo, da tudi vam posredujem. Sedaj pa, v naši knjižnici so še zmeraj knjige o Mimi Malenšek. Sedaj bo tudi ta o njej. In vas vabim k branju, k prvemu ali ponovnemu branju. Zunaj je razstavo, običajno razstavimo iz naše zbirke knjige, ampak tokrat je en gospod, ki je kriv, da bo v četrtek išla ena zelo lepa knjiga Pozdravi iz Tržiča, predstavitev bo v Tržiškem muzeju. In ta gospod Tone Kavčič je zbiratelj tega in onega in ima tudi zajetno zbirko knjig Mimi Malenšek, nekatere s posvetilom, druge s podpisom, tako da smo kar tiste zunaj razstavili, pa jih poglejte. In preden nekamo govoriti, pa damo, da spet spregovori glasba, gospe Brede Kavčič, bi povedala še, zakaj je z nami Rotary klub Tržič Naklo. Najprej mogoče poveste, kakšne cilje ali pa ideale ali pa naloge ima Rotary klub Tržič Naklo. Ja, dobro, lahko. Tukaj smo dali dva benerja, kulturno društvo Tabor Podbrezje je vaša direktorca uvodoma že krasno
vedela, s čim se ukvarjamo. Rotari, klub Telič Naklo, to smo pa čisto enostavno družba prijateljev, ki se vsakih 14 dni dobimo v Boleru v Naklem in se imamo fajn. Poleg tega, da se imamo fajn, pa vedno mislimo na dobrodelnost. Vedno, ko se dobimo, ko kaj organiziramo, ko soorganiziramo, vedno smo tudi dobrodelni. In tudi današnji dan je temu namenjen. Zdaj, midva se nisva čisto dobro uskladila, kdo bo to razložil, vendar, če jaz rečem tisti prvi del, po tile naši predstavitvi bomo prodajali tudi tole našo knjigo in pa seveda tudi tisto knjigo Dvojčica. Obe skupaj sta pa še posebej lepo zapakirani v eni takeli mapci. Tukaj so naslovnice obeh, tudi tukaj ima Eva prst zraven. Cena je 30 evrov za eno knjigo, 30 evrov za drugo. Ko vzamete obe, dobite še tole mapco. Od vsake knjige pa kulturno društvo donira 10 evrov, Rotary klub Telič Naklo ravno tako 10 evrov za knjižnico. Za vašo knjižnico. Zakaj pa to, bo pa direktorica povedala. Važno je pa to, da se imamo tudi danes fajn in da smo dobrodelni. Ja, 4 dni nazaj so bili v vasi, v kateri živim, oziroma na meji dveh vasi, kjer je Rotary klub Tržič Naklo podaril defibrilator tako, za pomoč pri oživljanju. Tokrat so se pa namenili, da bojo z vašo pomočjo in potem sem deležem, ki ga bodo dodali, nam omogočili nakup najprej tablice, na katere bomo naložili poseben pripomoček Kobi, ki bo v pomoč otrokom, najbolj otrokom, ki ima težave z branjem. Tudi branje je življenjskega pomena. Če otroci, kdor ne bo dobro bral, ne bo mogel delati šol in tudi ne bo v življenju mogel biti uspešen, bo ostal nekje na robu. Poleg tega že prav kmalu otroci, ki vidijo, da slabše berejo kot vrstniki, zelo zgubljajo na svoji pozitivni samopodobi. Skratka, na vse načine je naša naloga, da pomagamo otrokom, da bi pridobili dobre bralne veščine. To delamo s tačkami pomagačkami v knjižnici, in sedaj bo pa to še en tak, bomo rekli, nov, modern pripomoček, ki naj bi jim pomagal, da bi prebrodili težave B, D in P in tako naprej. In tudi tukaj, tako kot pri tačkah, pomagačkah, se ne bo nihče z njih norčeval, ampak bo še pomoč, tukaj se bodo obarali. No? Tako da se Rotary klubu Tržič Naklo že vnaprej zahvaljujemo, pa tudi vam vsem, ki boste pač kupili knjigo o Mimi Malašek ali pa obe skupaj, tudi o Ivani Kobilci, s tem boste prispevali k nekupu tega branega pripomočka. Tako, zdaj pa gospa Breda Kavčič, še zaključno. Thank you.
Ne, meni se zdi, da je to lepša zaključna misel, ta lepa melodija. Jaz se zahvalim za pisan res dobit in prijat večer. Zahvalim. Jaz pa tudi štoroščki dobim, da je to... Ampak mi je skoče.